Dobro jutro. Danes me pa tako fest noge bolijo. Je bil včeraj tako lep dan, ne? In sem šel na en tak dolg sprehod. Zdaj me pa noge bolijo, ko prasi. Kaj češ, to so pa leta, veš? Sem že stari gospod. Dej, nehaj ga srat. Ej, tako bi bilo pa tvoje življenje, če bi imel mene za starejšega brata. Zdaj sem se pozabil, moj. Grlo me boli, ne? In sem si zdaj šel narediti sok in je tak leden. Samo ne boli me celo grlo, sam ta stran me boli. Ne vem, kaj je fora tega. Ali sem budala, ta prava, ne vem, ki so očala. E mala, kam sem jih dala, tam sem tih oprala, ne me klicat mala. Pa jaz bi mogel biti raper, je. Ha? Ne, sem resni. Ki so fucking očala. Vredo, vredo, jih najdo. Toliko krat se mi je že to zgodilo, ko nekaj nekam dam in pol čez 5 sekund pozabim, kam sem to dal. Kar naprej se mi to dogaja. Drugač pa dan zjutraj sem izvedel, da je umrl Stephen Hawking. Zato bi lahko tudi v njegovo čast omenil ta film Teorija vsega. Film o Hawkingu. Hawkinga pa igra Eddie Redmayne. Tistega leta je dobil tudi Oscarja za najboljšo moško vlogo. Tako da je fajn, da si ga grete pogledati. Maš novo mleko? Hvala. Ajde ga. Drugo, drugo. Dokaži moč. Da se boli. To ni zdravo. Lepo je. Ni zdravo. Bi bilo fajn mizo pospraviti, a? E, koliko je vsega tega. Naštoram ga tle. In kaj je sploh to? Za kengerujček. Za kengerujček? Koliko je 17 po 4 minus 5 bilo? Ah, to še jaz ne bi znal. Pet kotnik. E, da najdeš, a? Zato. Velik to je, velik tega, stari moj. Je pet stran. Le kaj si naredil? Le kaj si naredil? Ej, da se tak dela, ha? Da se tak dela s tem. Ne dela se tak s tem. Ne dela se tak s tem. Kaj se še kjermu od vas dogaja, da ko pišiš test, popa se ne moreš zbrati, kaj se ti non-stop neka muska predvaja v glavi. V mojem primeru, skus. Čist vedno, mak čist vedno mi je prišlo v glavo ta muska. To je tak, zafukan. Skor sem že res la pisal po tistem testu enkrat. Drugače ful fajn zdaj, ko postaja če dalje bolj toplo, zdaj, ko se pomlad bliža. Tisti, ko smo pa alergični, nas pa malo zjebe. Oči se suzijo, na nosi teče, preklete alergije. Čist nikamor se mi ne da danse. Kaj me noge bolijo. Lahko bi popravil to luč, ne? Na posnetku se mogoč vidi, da dela sem. Mogla bi bolj svetiti. Ajde bok.